Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Danes je Marijin praznik in zato smo v studio povabili patra Karla Gržana, sicer tudi doktorja literarnih ved. Tako. Pozdrav vam pa, seveda gledalcem. Bili ste že v našem studiu, že leta nazaj. Jaz se vas spomnim tudi, ko ste bili v Razporju. Tako je, pod listom. Daleč nazaj. Ja. No. Ja, recimo, ja, čas je relativ, ne? In se različno meri, ne? In je res tudi zame v spominu, ker se je dogodilo že toliko tega vmes, je že kar oddaljeno tisto obdobje. Čeprav mogoče časovno še ni toliko, ampak dejansko pestrost in zgoščenost dogodkov naredi recimo tudi bližine v potem malce bolj v čutenju oddaljena obdobja. No in zagotovo so vas v slovenski javnosti šele takrat do dobro poznali. Ne? Delali ste s temi, ki so imeli težavo z mamili, z odvisnostjo. Seveda vas pa zdaj v zadnjih letih pa zelo prepoznajo po ogromno literarnih delih, ki so išle izpod vaše roke, ne? Vaših mislih. Pišete veliko. Ja, če lahko rečem, z narekovaji ali pa brez, sem imel srečo, da me je možganska kap, ne, ki mi je, ponavadi mislimo, ko se ti nekaj zgodi, da se ti vrata zaprejo. Če se vrata zaprejo, se vedno odpre nova možnost. In tudi meni se je po možganski kapi odprlo marsikaj tega, kar bi sicer bilo zaprto. Med drugim tudi to, da sem sedaj kot kaplan sicer v Lučah pa Solčavi, samotar, živim v eni odmaknjeni gorski dolini in vedno znova se lahko po obveznostih vrnem v mir, v tihoto in v tišini se prebudi marsikaj, kar se sicer v zgoščenosti informacij vtisov ne bi moglo prebuditi še več. V tišini dejansko ti uvidiš ozadje, skupne imenovalce določenih problemov. In seveda, ko to doživiš, ko na nek način doživiš tudi uvide možnih rešitev, je človek, kot sem jaz, na nek način notranje poklican, da to izrazi, sporoči in zato pišem. Zato se rad pogovarjam tudi, o vsebinah, ki odpirajo vizijo za naprej, ki izstopajo iz te ujetosti. To imam tudi srečo, pred oddajo smo se pogovarjali, da sem dislektik. Ne? Dislektiki smo manj ujeti, dejansko nas težje ulovijo v določene, ne samo znamenje črke, ne? Ampak tudi resnice. Ker ko pogledamo situacijo našega časa in prostora, se zastavlja vprašanje, ali je res vse, kar je razglašeno za edino resnico, tudi dejansko resnično. Ali nismo prav v našem času poklicani, da presežemo določene ujetosti v smeri večjega zadovoljstva, v sobivanju, v smeri večje globalne pravičnosti? To so tiste vprašanja, ki si jih moramo zastaviti in dislektika težje prepričaš, da so edine možne rešitvene, dejansko rešitvene. Ki jih morate z dneva v dan ali pa že od otroštva naprej iskati. Ja, kako recimo, se kakšna beseda drugače zgovori ali pa kako se kakšno drugo uporabi. Ja, ali pa tudi to, ne, recimo, če malce grem še na drugo pojmovno področje, recimo, ali je ekonomija dejansko res ekonomija. Ne? Dejansko to, kar danes razglašajo za ekonomijo, sploh ni ekonomija, ampak je, kot so rekli že stari mislici, tako imenovani hrematizem. To pomeni zločinski koncept, ki globalno ni dopuščen. Kajti, niti lokalno. Kajti ekonomija je že po samem izrazoslovju skrb za dom. To pa pomeni, da je poskrbljeno za slehernika. Ne? To ne pomeni, da imamo vsi enako. Dejansko pa je moramo imeti vsi dovolj. Tako da, ljudje kot živali, ja, kot na lokalni, globalni ravni. In to je bila dejansko ekonomija. In stari modreci, recimo že Aristotel, pa že prej, recimo Tales iz Mileta, pa še drugi misleci, so jasno opredelili ekonomijo kot skrb za dom, edino dopusten model v sobivanju.
kot nasprotje tega modela je bil pa hrematizem. Hrematizem pa je kopičenje in sicer kopičenje za posameznika, za posameznike na račun preostalih. In danes uporabljajo nekateri naši nekdanji bratje za to zadevo prihvatizacija. Ne? Zelo dobro. Ja. Ali pa ekonomizem, nikakor pa ne ekonomija. Ne? Uh-huh. Kajti danes recimo 8 posameznikov, ne, poseduje toliko premoženja kot revna polovica, revnejša polovica človeštva, ne, kar je pa nedopustno, nemoralno, neetično. In kaj se je zgodilo? Da celo stroka tako imenovane ekonomije, ki pa to ni, poglablja oziroma rešuje, ko reče, da rešujemo ekonomijo, dejansko se rešuje hrematizem. In mi ne poznamo več jezika prevare. In recimo, na ta, recimo če ne bi bil dislektik, v ta uvid vsekakor ne bi prišel, čeprav bi bral recimo Platona ali pa Aristotela. Ne? Tako da je disleksija, da je vsak manko, je vprašanje, če je samo manko ali pa ni tudi profit, ampak v drugi smeri, ki ti na drugačen način odpre horizont razmišljanja. Ne? Ker, ker ti tisti, ki danes mislijo res tako imenovano pravilno, je zelo vprašljivo, če mislijo dejansko res to, kar je ne samo pravilno, ampak prav za čas, v katerega vstopamo. No, čas, omenili ste ga že, da je peščica ljudi zelo bogatih na drugi strani, mnogo, ogromna množica, ki nimajo nič, ampak na drugi strani se potem rodi revolucija. Zato pa je enkrat Mila Kačič, pesnica, pokojna pesnica, igralka, dejala, da se revolucijo kri drži. Ja. Tako da spet smo na dveh nasprotnih polih. Nekaj, kar ni prav, pa potem spet tista revolucija, ki če je krvava, pa največkrat je. Danes vemo recimo, da je bila večina revolucij, teh globalnih, tudi recimo oktobrska, tako imenovana, podprta strani kapitala. Ne? Uh-huh. Kajti kaj je revolucija? Poglejte, mi živimo v svetu dvojnosti, v katerem je vedno napetost. Ne? In recimo napetost sedanjega časa, ali jo razrešiti v sprostitvi, torej v vojni ali revoluciji, ali pa dejansko to napetost dejansko izkoristiti za evolucijski premik. Revolucija, vse kar je krvavo, je dejansko sprostitev tiste napetosti, ki je nujna za konstruktivni premik. Kajte, kaj se zgodi, ne? Tudi po teh vojnah, revolucijah, tako neimenovani novi, pa naj bojo ljudski ali ne ljudski oblastniki, zasedajo dvorce predhodnikov in se zgodovina dejansko. Veste, gre samo za, bi rekel, neko nesmiselno sprostitev. To ni konstruktivno. Konstruktivna je evolucija. Mi rečemo temu odrešenski premik, ne? Da smo v procesu odrešenskega dogajanja. To pomeni, da ko pride napetost, je treba nekaj razrešiti, konstruktivno spremeniti. Ne pa stvariti nove probleme. Ne pa sprostiti skrvjo, po tistem pa gremo novim zmagam naprej. Ne? Za koga so te nove zmage, smo prav videli. Recimo. Verjetno za peščico. Pa... Ja, za ta, ampak tu bi mogli res prepoznati jezik prevare. Dejansko, da bomo? Tako imenovano, bomo, jaz o tem veliko pišem, govorim, prebujam zavest o tem, kajti o tem zavest sploh ni bila prebujena. Ne? Ne treba preprosto spregovoriti, da tisti, ki nam govorijo o edinih možnih ekonomskih rešitvah, ne, jim je preprosto potrebno povedati, da so to edino možne hrematistične rešitve. Zelo daleč od tiste temeljne pravičnosti, ki je moralno-etično dopuščena in ki jo ekonomija sama po sebi že v pomenu besede vključuje. To je ta temeljni, po moje celo, največja globalna prevara, ki se danes dogaja. Ko mi tako imenovano, po tako imenovani ekonomiji rešujemo zločinski koncept, po katerem se vedno bolj poglablja število izbrancev, bogatunov, na račun tistih, ki imajo manj. Pa ne bo to ali na lokalni ravni, ali pa na globalni ravni. In to prevaro je preprosto potrebno ozavestiti in je potrebno povedati, da se ne gremo več bedake za bedake. Potem, če se pogovarjamo o ljubezni smo že naivci, ker zdaj se moramo pogovarjati, kakšna bo gospodarska rast, da nam bo vsem boljše, ampak potem vidimo, da je lahko kakršnakoli, pa nam ni nič boljše. Ne? Ja, boljše no. Izbrancem, ampak to je tisti paradoks, da tudi izbrancem boljše ne more biti, ker res se postavlja vprašanje, če imaš nekaj milijonov evrov, čemu ti to služi, ne? Kajti človek potrebuje samo dovolj.
In ko priješ ti do tiste meje, ko ti je dovolj, lahko govoriš, da si srečen. Ker ti, če ti dovolj ne zadostuje, pomeni, da imaš nek drug manko, ki ni na nivoju financ, ampak nekih drugih notranjih, duhovnih, mogoče čustvenih potreb, ki jih misliš potešiti na način, s katerim se to ne da potešiti. Ne? Nekje sem slišal, da odveč včasih glava boli. Ne? Ja, odveč je preveč. In preveč je res popolnoma brezsmiselno. In takšni ljudje, recimo, saj, recimo, me na nek način se smilijo, ker se mi zdijo večji reveži, ne na finančnem področju, ampak na enih drugih nivojih. In če bi oni to uvideli in si privošli tiste dodane vrednosti, ki so pomembne za to, da ti je dobro biti, to pa pomeni dobro biti v srčiki tvoje osebnosti, tvoje biti. Ne? Če tega ne najde, veste, so večni iskalci, ampak problem je pa, ker tu povzročajo, dejansko grabijo od ubogih k sebi, še več. To pa je nedopustno, to pa je, kot so rekli že stari modreci, neetično, nedopustno in je to je treba tudi družbeno opredeliti. Ne? Da kar je odveč, kot pravi tudi papež Frančišek, dejansko ni tvoje. Da je prigrabljeno, in da, sicer sedaj se lahko s tem kitiš, si zgradiš ne vem kakšen kapital v banki, ampak jaz zelo, veste, te edinega, ki se jaz bojim, ne, je šef, pre katerega bom stopil, ko bom prestopil prag večnosti. Jaz tukaj zdaj lahko blefiram, lahko se nekaj grem, ampak ne morem pa zbežati pred lastno bitjo, lastno resničnostjo. To boste nesli seboj, ki, ženja, v, ne, ne? Ja, v katero se odprem v tisto razsežnost, pri kateri pa se ne bom mogel več sprenevedati. Ne? Pri katerim ne bom mogel igrati neke igre, v katero sem bil sicer uveden, ampak veste, to je tisto, ne? Človek ima vest, ampak veste, kaj danes manjka? Človek nima časa, umiritve, v kateri bi ga njegova vest ujela. Zato nekateri kar naprej hitijo, zato se nekateri kar naprej obdajajo z popolnoma nepotrebnimi vsebinami, da bi na nek način uspeli preslišati tisto vsebino, ki jim jo po kateri jim Bog sporoča skozi njihovo bit k njihovi resničnosti življenja. Ampak zakaj? Zato, ker želi, da bi bili končno srečni. Da bi končno srečali sami sebe. In da ko bi srečali sami sebe, bi lažje srečali ne samo Boga, ampak tudi bližnje ljudi, živali, stvarstvo. Ne? Ujet biti v sprenevedanje se mi zdi največji, najbolj tragičen in najbolj tragikomičen zapor, v katerega se lahko vsak izmed nas ujame. In vredno se je osvoboditi. Vredno. Kakšni družini ste vi odraščali? Simpatični, poprečni, realni. Peterem koncu? Sestra Celje. Ja, imam zelo lepe spomine. Ne zato, ker je bilo vse idealno, ampak ker sem dobil v svoji družini dobra izhodišča za nadaljno delo. Res sem hvaležen Bogu za očeta, za mamo, za sestro, za brata. Prav Bogu hvala res. Je bilo v krogu družine dogovorjeno, da greste na duhovniško pot? Ne, ki pa. Ne. Nismo. Je to vas dozorelo? Ja, to je bil verjetno za moje starše največji šok, ja, ker nismo najbolj verna družina in to je bilo tudi za moje starše največje razočaranje, ki so ga pa sprejeli, zato ker so me spoštovali v moje odločitve. Ne? In sem zato izjemno hvaležen. Ni bilo pa lahko. In, ker če bi vas spremzali? Ja, vse so na začetni, tisti v začetni fazi so poskušali. Ne? Ampak gledajte, potem je pa njihova ljubezen do mene, do moje zgodbe življenja, bila močnejša od njihovih predstav, kako naj bi jaz živel, njihovih hoten. Ne? So mi povedali, da je recimo za njih to največje razočaranje, ki so ga doživeli, ampak niso me pa ustavljali in potem so me tudi spremljali, niso me zavrgli. In bili verjetno ponosni potem skozi vaša dejanja? Lejte, to ne vem. Niso nikoli povedali? Nista ne, povedala? Je, lejte, to, kar izčutim, je to, da me imajo radi v mojo zgodbi. Ali pa, to se pa jaz niti ne sprašujem. Lejte, jaz vem, da moram slediti svoji zgodbi, svoji poklicanosti, svojemu poslanstvu. Zdaj pa tukaj a ustrezam pričakovanjem ali ne ustrezam. Glejte, biti moram pošten do sebe in do dejstev, ki so ob meni. In služiti moram življenju, ne pa določenim interesom, ki so izven koncepta tega, kar se prebuja
v duhu našega časa, ali bom rekel, kar prebuja sveti duh v našem času, to pomeni duh, ki želi osvetliti, ki želi prebuditi v času in prostori, ko ga doživljamo, na take, bi rekel, razsežnosti, v katerem nam bo lažje živeti, ker bo več tega medsebojnega sočutenja, globoke naklonjenosti, manj tekmovalnosti, več te odprtosti, ne samo do človeka, do Boga, ampak tudi do vsega živečega, ne? Večja spoštljivost, večja odgovornost. Ne? No, jaz recimo, ko sem z mamo obiskoval maše, tudi z očetom, pa vem, da so meni priložnosti dejal, mama, jaz pa ne bom duhovnik. Ne? Yeah. Bil sem še, mislim, star 10 let, pa pravi, zakaj pa ne? Zato, ker ne bom smel imeti tete, ne? Žene. Yeah, tete smo yeah, mi rekli yeah. tu. Ste vi, ko ste šli v ta poklic, ste vedeli, da si družine verjetno ne boste ustvarili? Ja, to je to težka odločitev? To je najtežje, kar sem doživel, recimo. Posebej v nekem trenutku, ki se ga spominjam, bilo je v času vojske, to bilo že 2 leti sem bil prej na teologiji, v samostanu in zelo eksistencialno sem doživel, da ne bom imel svoje drage in da ne bom imel otrok. In morda je bil to najtežji trenutek mojega življenja, ampak je bila ta duhovna poklicenost dejansko je tako temeljna, ne, da sem sprejel to v zakup. In Bogu sem neizmerno hvaležen, da mi je pomagal, ne lahko, ampak zelo zmukotrpno, poosebiti to, da sem dejansko v situaciji, v kateri nimam svoje družine. Ni lahko, veste, in če ne bi bila z Bogom, s to Božjo mehkobo, blagostjo, sočutnostjo, tako intimno blizu, če me ne bi bil Bog, ne teorija, ampak eno globoko eksistenčno izkustvo, tega preprosto ne bi zmogel. Ne? To nenehno crtanje v Božji blagosti mi nadomesti to, o čemer sem se mogel odpovedati. Ni pa bilo lahko in kot pravim, brez tega sočutja Božje bližine bi tega preprosto ne zmogel. Ne? Bi lahko tako kvalitetno opravljali poklic, če bi lahko imeli sočasno, hkrati tudi družino. Nekatere verstva, ja. Nekatere verske skupine, recimo tako v islamu, kot v evangeličani, pravoslavci, ja. Imajo družine. Ne bi si upal, ne? Ker določenimi svojimi deli dejansko se izpostavim. In ni pošteno, da bi izpostavil družino, sebe lahko izpostavim. Ne? In se precej izpostavljam. Nisem všečen, recimo, marsikomu. Upam pa, da sem všečen Bogu, ne? Ker tisti me bo edino ocenil. Zdaj pa veste, če želiš premagovati to nekonstruktivno polarizacijo, se zameriš tako eni kot drugi strani. Ljudje težko preprosto razumejo, da je Bog sveta trojica in da nam s tem kaže model trojstva. To pomeni, smo urojeni v svet dvojnosti, napetosti, razpetosti, ampak tukaj moramo vzpostaviti tisti Božji delček. Pa ne rečem, da je za vse nujno to Bog, ne? Ampak morajo biti pa sveti neki skupni cilji, ki so dejansko v tej napetosti smer gibala. Torej pomagajo, da je ta napetost ni več nekonstruktivna, ampak da je ta napetost tisti potencial, s pomočjo katerega se gibljemo rasti in preraščanju iz ujetosti. Ampak tega modela mi ne obvladamo. Mi zelo obvladamo medsebojno obstreljevanje, izključevanje. Ne obvladamo, premalo pa obvladamo užitek preraščanja zato, v raznolikosti. Ja. Se imamo premalo radi, ne vem. Ker meni včasih preveč pravijo, da sem naivn, ker skoraj da vseh nekaj dobrega vidim in jih imam rad. Ne? Preprosto niste ogroženi, ne? Ker ogroženost naredi to, da se jaz zaprem v mojo sveto skupino, ne? In potem se vse, ki so drugi in drugačni, obstreljujem, izključujem, napadam, ker me ogrožajo, ampak ne ogroža me oni, ampak me ogroža moj strah, dejansko moja neosvobojenost. Kajte, veste, največji užitek je to, kar je pisal Hermann Hesse, igrivost, ne? Dopolnjevanje. Ko mi je misel drugega, drugačnega, dejansko tista rekel, narekovajih igračka, tista možnost, da grem naprej, da gradim, da se preraščam, da se osvobajam iz ujetosti. Če sem pa ujet v mojo edino resnico, ne?
dejansko pomeni, da sem zelo prestrašen, ogrožen in da trpim. Ti ljudje dejansko zelo močno trpijo, se mi smilijo. Ne? Ampak veste, ne bi šel niti za trenutek, ne na eno ogroženo, ne na drugo ogroženo stvar, ker si take duhamornosti pa res ne bi želel doživeti. In tiste stalne ogroženosti in misli, kak so drugi butasti, da ne uvidijo, da se ne spreobrnejo k naši edini resnici. Ne, Bog je, hoče igrivost. Bog je sam po sebi igrivost. V skrivnosti Svete Trojice, ki ne bomo nikoli doumeli, nam kaže model igrivosti, dopolnjevanja, sodelovanja v drugosti in drugačnosti kot priložnosti. In veste, to je užitek in to je prijetnost in to je tako dobro. Ne? Ampak mogoče ti v izhodišču mora nekdo pomagati, da prerasteš ta strah oziroma da uvidiš, kje korenini ta tvoj strah, ta tvoja ogroženost, zaradi katere se moraš zapreti v srditost zoper druge in drugačne. In to, veste, to je res duhamorno in nima nič kaj upraviti z Božjim. Ne? Tudi verjetno znotraj inštitucija, kjer delujete včasih, tudi nima nič opraviti z Božjem. Tudi na lastni koži ste vse malce okusili, ko ste zboleli. Ja. Ni tako, kot bi mogoče pričakovali, ali pa bi vi ravnali. Ne? Ja. Lejte, če ne bi imel Boga, če mi ne bi bil edino Bog sveti, če bi hotel unesti sveto ali v institucijo ali pa v kakršnega koli človeka, bi bil vedno temeljno razočaran. Tako pa sem razočaran, ne pa temeljno. Ne, nisem razočaran v tisti meri, da bi izgubil upanja, da bi se pogreznil v brezup. Ne. Zato je, veste, ta Božji dodatek tako zelo rešujoč. Ne. Mi pravimo odrešujoč, ampak je dejansko vedno znova rešujoč. Ne. Ti omogoča tisto svobodo, ker če pa nimaš Boga, hočeš imeti pa nekega bogeca. Mi ljudje smo res v sami biti, v sami srži zelo religiozna bitja. Ne? In če imaš odsotnost svetega pisano z veliko, si pač hočeš to sveto na nek način približati ali v človeku, ali ne vem, v kom. In tu je pa, tu smo pa razpeti med dobro in hudo in tukaj je vsaka idealizacija slej ko prej razočaranje. Pravzaprav stopnja idealizacije do kogarkoli, ki je ujet v to razpetost med dobro in hudo, stopnja idealizacije lahko izmeri stopnjo razočaranja. Ne? In tu je pa potrebno biti realist, ker če si realist, tudi ne dušiš bližnjih, ampak jim dopuščaš rast, dopuščaš medosebno rast, ne? Ker drugače pa rečeš, ja, drugi se ne spremenijo, jaz sem čist v redu, ne? To je tisto, kar kaže, da si postavil samega sebe v ekskluzivni model, ne? Drugi se pa ne spreminjajo. Ne, tu sprejde dejstvo, tu vsi smo razpeti med dobro in hudo in ta sveti delček, element tretjega, Božji delček, dejansko je res odrešujoč, tudi v medosebnih odnosih. No, verjetno se ne bom nič zmotil, če bom dejal, pa tudi sami ste že dejali, da se radi pogovarjate, da ne izključujete sogovornikov. Ne? To so mi zanimivi. Radi prisluhnite tudi tistim, ki ima zelo nasprotno mnenje od vas. Ja, izogibam se, če se le morem. Ja. Joj, veste kaj, tista zamorjenost mi pa res ni potrebno, ja. Pa tista ogroženost, pa tista napadalnost. Nimam rad ne pobesnelih psov, niti nimam rad ljudi, ki me spominjajo na nje. Veste, ljudje, ki pa mislijo raznoliko, so mi pa poslastica. Ker ob njihovi misli dejansko imam priložnost preraščanja, osvobajanja, nadgradnje. Mi ljudje smo res odrešenska, lahko rečemo evolucijska bitja, v nenehnem hotenju po preraščanju. In če nismo v tem procesu, če se, veste, dejansko zapremo, se zamorimo. Zamorimo naš odrešenski evolucijski potencial in smo kot v ekonom loncu, ki ga slejko prej raznese. In potem so tisti izbruhi, ne, ki jih doživljaš ob takšnih ljudeh s tistem okusom ogroženosti, grenkobe, ogorčenosti, besa, srditosti. Glejte, zakaj bi se mogel družiti s takimi ljudmi? Če se že moram srečati z njimi, pač poslušam njihovo edino resnico. In se vljudno poslovite, ne? In se vljudno poslovite. Za to, to je, ja, glejte, to je res. Potem osvobojujoče, predvsem, ko se lahko poslovim. Vljudno. No. Dejali ste, veliko se tudi sprašujem, tudi po različnih teh debatah. Ne? Yeah. In to, kar se vi sprašujete v tej knjigi, le kaj počne Bog v nebesih, ko je na zemlji toliko trpečih, nisem še cele prebral,
ampak tisto, kar sem, pa to se jaz isto sam sprašujem. Veliko teh stvari, ki ste jih nekako nakazali, pa se to je prav, ne, da se človek ves čas sprašuje, po drugi pa strani pa tudi, da razmišlja, ja, zakaj pa res Bog pusti, da so vojne, zakaj pusti, da mož ženo umori, da žena moža umori, da otroke posiljuje in tako naprej. Poglejte, za to knjigo sem dobil, mislim, da ne pretiravam, da vam hranja če največji kup pisem, zahvale, ne? Ker ta misel dejansko, ta knjiga pomaga misliti drugače. Za to knjigo sem je zahvalil tudi moj škof, Lipovšek, celjski škof. Glejte, ta misel kaže preprosto, da smo mi v nekem obdobju vstopili, ker smo si izbrali izkustvo, ki nam je bilo od Boga odsvetovano, spoznanje dobrega in hudega. In zdaj smo v času in prostorju, v obnebju, ki nam ta izlet, rečemo temu tako, omogoča. Ta izlet je na eni strani izjemno očarljiv, prijeten, po drugi strani pa je tudi začinjen z izkustvom hudega, ki je včasih res grozljivo. Preden sem prišel k vam v studio, sem se pogovarjal recimo starši, ki so izgubili dva otroka. Ne? Grozljive, grozljive izkustva. Ne? Ampak kaj pa je tukaj zdaj sporočilo? In verjetno mrsih kdo takrat reče, zakaj to Bog dopušča? Ja, to je temeljno vprašanje, ki pa nas mora napotiti, veste komu, ne zagrenjenosti in zaprtosti, ampak v vidu, recimo, gledajte, tukaj meni zelo pogrešim, da nimamo recimo v procesu izobraževanja mitologije, recimo, da nimamo semiotike, recimo, prepoznavanje znamo, ker skati skozi to, recimo, če gremo to judovsko mitologijo, ne, tam je v mitu, v zgodbi zelo dobro nakazano, kako je rekel Bog pred tem izletom, stop, vsa izkustva ti privoščim, sam ne pa si izbrati potovanje v izkustvo spoznanje dobrega in hudega. In vemo, ad am pomeni zemljan, ne, njegova žena, se odločita, da gresta na ta izlet. In sta padla v čas in prostor, ne, sta bila ustvarjena, ustvar dana in zdaj to doživljata. Ampak kaj se zdaj zgodi? Zdaj mi moramo to, kar doživljamo, se naučiti živeti tako, da nam bo tudi to priložnost. Kaj pa je, kdaj pa je to priložnost? Kdaj lažje preživimo ta izlet in potem tudi lažje opazimo vse dobro, kar nam je dano? Odgovor je v sočutju, ne? Ko se ti ne osamiš, ampak v resničnosti svojega življenja, živiš razkošje sočutenja. Ko se znaš, kot pravi evangelij, jokati z jokajočimi in smejati, ko ne blefiramo drug pred drugim, ampak sem to se moraš pa tudi uvesti v to, bi rekel, komunikacijo svoje osebne doživljajske resničnosti. Tudi to je umetnost, ki se bi bilo treba bolj privaditi, kakor pa recimo določenim računskim operacijam, ne? Ker je za zadovoljstvo, za srečo veliko bolj pomembna. In tudi, lejte, Bog sam pokaže dejansko vzorec, kakšni naj bomo. Ne? Če si mi predstavimo, ne, ta zgodba Jezusa, tisti, ki je nad tem veličasnim in neizmerljivim kozmosom, ne, ki je nad vsem, pa vendarle tudi v vsem, kot pravi apostol Pavel, vstopa v obnebje časa in prostora, se banalizira v človeško podobo, da bi lahko človek zakapiral, po človeško zakapiral tiste temeljne smernice, ki nam bodo kljub vsemu omogočile radost sobivanja. In kaj je temeljno sporočilo Jezusa? Da se skloni kot ljubeča, sočutna bližina in postane sopotnik. Da vstopa dobesedno najtemnejše, najtežje kotičke naših doživljenj. Recimo dva največja praznika, o tem govorita Božič, Bog vstopa v noč, se rojeva v štali. Bogu ne smrdi moja resničnost, štala mojega življenja. On je tisti ljubeči, ki ni izključujoči in se hoče kot sveti, svetli, pomirjajoči prebuditi kot sopotnik, zunani in notranji, v sočutju sopotnik mojega življenja. In njegov oče Bog dopušča, da trpi na koncu. Glejte, to je pa zdaj to vprašanje, ta teologija, ki je trenutno še zelo uveljavi, temelji ne na evangeliju, ampak na rimskem pravu in germanskem pojmovanju časti. In to zelo dobro to prikažem. In jaz mislim, da se moramo od tega srditega Boga, ki hoče kri in biti potrešeno krvi, čim prej posloviti
ker nima z evangelijem čist nič upraviti. Ne? To, kar, lejte, mi lahko sprevržemo določene besede, ne moremo pa sprevržiti Jezusovo zgodbo življenja, ki je popolno sočutje, ki je čisto jasno sporočilo, kako se bo, Bog stopa vse najtežje kotičke, tudi opljuvanost, zavrženost, zlonamerne govorice, smrt, zato, da postane njegov grob, dejansko prodor v novo razsežnost bivajočega. Ne? In tu se moramo vrniti v evangeljske zgodbi, ki jo papež Frančišek izjemno jasno poudarja. V... Vse to sem želel vprašati. Ja. Zadnji trije papeži, dva še živeča, ja. Gredo po tej poti? Dobro, vsak svojim načinom? Ja, vsak svojim načinom. Recimo, bi rekel tudi, prav elegantno je ta misel papežu vzrasla do papeža Frančiška, ki zelo poudarja to, bo, on uporablja ta izraz nežnost, božjo nežnost. Mm-hmm. Sam raje uporabljam izraz milina, ker se veže na milo, milost ali pa blagost, blagoslov, ne? Ker to, to dobi človek v povezanosti z Bogom. In tudi to je napotilo, ne, k naših medsebojnih odnosih, da vendarle naj bomo mili in blagi do resničnosti naših bližnjih, tudi če je ta ranjena. Recimo, prej sem omenil o dejansko o ogroženih ljudeh, ne, ki grizejo. Do njih je potrebno eno prav posebno sočutje, da se njihova ogroženost umiri, njihova napadanost, tako kot do ranjene živalce. Veste, tisti, ki so napadalni, so ranjeni, so ogroženi. Potrebujejo zelo veliko ljubezni, ne? Ampak, veste... Ki pa navadi niso deležni. Ki niso deležni, ja, ampak tu moram jaz tudi recimo so, če si človek ne pusti blizu, ne? Če odganja, dejansko še ni dozorel za njega čas. Ne? Jaz za mm-hmm. take ljudi molim, da bi dozoreli v... da bi si upali priti do njihovega notranjega otroka, njegove ranjenosti in da bi doživeli tisti poljub, objetost in sprejetost, ki bi pomagala prerast, ozdraviti tisto zavrženost, ki so jo bili deležni. Ne? Ni pripravljen še. Nekatera verstva pravijo, da mogoče kdaj v nekem drugem življenju, tretjem življenju, četrtem življenju, kako vi na to gledate? Glejte, to pa govorimo o tej zadnji knjigi, Ustanimo usuženstvo zakleti, ki govori prav o tem, kako prerasti to polarizacijo, to je ta usuženost, ne, ta nenehni boj. Glejte, kvantna fizika nam omogoča to, ta uvid v relativnost časa, nam omogoča popolnoma drugačno pojmovanje tako imenovane reinkarnacije, kot naše dosedanje, to linearno, ne, zdaj je, prej sem bil to, ne vem kaj, ne, to je v bistvu z kvantno fiziko preraščeno in je, recimo, koga zanima, naj si to tam prebere, ker je zahteva podrobnejšo analizo, za katero pa mi dva nimamo časa. Vsekakor je smo prerasli tisto pojmovanje, bilo je prej, pa bo nekaj, ne ste, sedanji trenutek povezuje. Je to mogoče tolažba, sej, bom pa v drugem življenju bolj srečen živel. To je prazna tolažba, ne? Prazna, ker ja. Mi smo odrešenska bitja, evolucijska bitja. Ladi se, ampak najboljše je, da si ti iskren in lekcijo, ki mi je dana danes, predelaš v profit. In ko jaz predelam današnjo lekcijo, je popolnoma iluzorno, kaj še bom predelal, ker veste, to je ta božja previdnost, ki ti nasproti, sproti nastavlja možnosti preraščanja in osvobajanja, ki takrat, kot se dogaja, kot pravi apostol Pavel, niso prijetna, po tistem pa so neizmerno osvobajajoča. Ampak tu je potrebno nekaj poudariti, ne se osamiti. Jaz imam tako duhovnega očeta, kot duhovno mamo. Si ne domišljam, da bom lahko razrešil svoje stiske sam. In dejansko si moraš izbrati najboljše za spremljevalce. Tiste, ki ti stojijo ob strani v tvojem rasti in preraščanju, ki te ne ukalupljajo v svoje predstave, ampak so tisti sopotniki, danes bi moderno rekli, mogoče supervizori, ampak to mora biti res najboljši. Kot je rekla sveta Teresija Avilska, med najboljšimi si moraš za sopotnike izbrati najboljše. Ne? Ker je včasih težko, ne? Kar je težko, ampak lejte, se človek preveri, se vmes se kaj izmoti, nič hudega, ne? Ampak potem vidi, pa gre potem poiskati. Ker tu moramo pa res se spoštovati, to ne moreš delati nobenemu uslugo, sem si pa zdaj mi bo ta
tot kot v prijateljstvu. Ne moreš delati uslugo, pač pri znancih, znanci so znanci, prijatelji pa dejansko, tam pa ni kompromisov, tam si pa izbereš najboljše. Ne? Uh-huh. Tudi za duhovnega spremljevalca je treba no, najboljše. Mama nam je dana, ja. Slovenci zelo lep pogled imamo na mamo, dosti krat rečemo, da veliko jih dolgo ostane doma v hotelu mama. Ja, tudi. Kakšen pogled pa imamo, kako cenimo Marijo, Božjo mati? Joj, veste, Marija je pa meni posebej draga. Zakaj? Zato, ker skozi njo sije Božja blagost. Veste, mi smo to moško podobo Boga, ne? Čeprav Janez Pavel prvi je rekel, da je Bog bolj ona kakor on, ker je sočutje, ne? Ampak mi zelo, veste, to moško podobo Boga lahko zelo sprevržemo v srditost, zgolj v pravičnost. Ne? In zato je Jezus je vedel, zakaj ne more na konc pa dati, ne, ko je visel na križu, je rekel, gledajte, to je pa vaša mati. Ne? Zakaj? Zato, ker materinskega lika pa ne moremo sprevržiti. In skozi Marijo, dejansko Marija najbolj odseva to Božjo blagost, to Božjo naklonjenost. Ne? Ona dejansko je tista varovalka, za katero je Jezus, zdaj govorim zelo po otroško, za katero je Jezus vedel, da je mora ustaviti v koncept, ne? Da ne bomo izmaličili podobe Boga. Da bo ta Božja blagost po Mariji lažje sevala k trpečim, izgubljenim, grešnim, tistim, ki se mislijo, da so od vsega zavrženi, pa vendarle ob tem liku matere doživijo, da pa jih Bog ni zapustil. Veste? Zato je, lejte, Marija je res ena taka temeljna varovalka in Bog ne daj, da bi jo odstranili. Ker potem, ko odstraniš Marijo, se lahko začne manipulacija celo nad Bogom. Ne, zato je, lejte, pravijo, na koncu so, veste, celo zapisovali, kaj so izrekli umirajoči. In te besede so zapisane. Glejte, vaša mati. To pomeni, da je res ena taka temeljna popotnica, ena taka bogdota, s katero se pa res ne gre igračkat. Pa če je oče, je dobro, da je tudi mati, ne? Tako. Pa veste kaj, v Bogu Jezus ne rekel oče, Jezus je rekel očka. To pomeni, da je v Bogu samem tako materinski, Bog ni spolno biti. Ne? To imamo mi ta koncept dvojnosti. Ne? Ampak odseva tako, bi rekel, materinsko skot, kot tudi očetovstvo. Tisti, ki postavi meje za varno potovanje skozi to avanturo, v kateri smo zdaj, skozi čas in prostor. Mora biti določena pravila. Ne? Če, recimo, da sem se jaz pripeljal do vas, sem tudi moral upoštevati tiste ostre ovinke in če tam ne bi zmanjšal hitrosti, kot je pisalo, se mi dva zdaj ne bi pogovarjala. Ne? Tako so tudi dejansko te, bi rekel, Božje zapovedi dane za to, da nas ne vrže ven iz ovinka in se ne poškodujemo. Ne? Mogoče sploh nobenih drugih zakonov ne bi potrebovali, če bi se držali teh božjih zapovedi. Ne, ne bi potrebovali. Ampak v teh množici zakonov so včasih človek izgubi. Ja. In ja, je dobesedno megla. Več zakonov meni vseh skupaj razumemo. Več možnega zamagljevanja. Glejte, božje zapovedi so samo 10. In če je ne lažje, pač ne lažje. Če je ne kradi, pač ne kradi. In jaz ne vem, zakaj bi mogli biti tukaj, ne vem, nekih še dodatnih tisoč nijans, ne? Ker to že samo izhodišče kaže na sprenevedanje. Ne? In je vprašanje, če je sedanji pravni sistem ravno zaradi tega zamegljevanja še lahko učinkovito v službi tega, kar je prav, ali pa dejansko prav to, ta množica nekih določil, ki so sicer sama po sebi dobra, vendarle v mineštri vsega ne povzroča sedanjo neužitno mineštro, ki jo doživljamo. No se včasih obstaja tudi kakšna bela laž, ne? Ja, no to mi je zelo prav pripovedoval dr. Ludvik Toplak, mi je pripovedoval, kako je bil čas, pred časom še v Angliji, ko se je lahko še sodnik poklonil Božji pravičnosti, če je videl, da je šla kraljeva pravičnost zoper pravičnost. Ne? Takrat je imel možnost, da je, ko je videl, da kraljev zakon dejansko podpira krivičnost do posameznika, se je on še imel pravico pokloniti Božjemu zakonu in je v razsodu zoper človeški zakon tako, kot je prav in pravično. Žal, danes tega ni in vemo, da mnogi zločinci prav dobro preživijo na račun pravnih aktov, ne? Ker pa je
dejansko res tukaj temeljno vprašanje, s katerim bi se morala soočiti etika pravnega sistema. No, nekako se je Marija soočila z smrtjo Jezusa, svojega sina, ki se je žrtvoval za nas, vse nas. Tako se je tudi mati Izidorja Završnika morala soočiti s tem, da je tudi čisto prostovoljno, prostovoljni odločitvi, hipni odločitvi, verjetno je dolgo zorela, morala soočiti tudi s tem, da je izgubila sina duhovnika, ne, ki se je dotaknil, žrtvoval in rešil koga? Franca Žvana. Tako je, ja. To je ena najbolj, bi rekel, svetlih likov naše zgodovine oziroma je najbolj svetlih vzorov. V času druge svetovne vojne. V času druge svetovne vojne gre za Izidorja Završnika, ki je dal življenje v mariborskem gestapovskem zaporu, kjer so 25 izbranih ustrelili, je on stopil na mesto prej omenjenega Franca Žvana. Ki je bil poklican, ki je bil deseti, recimo. Ki je bil deseti, on je stopil na njegovo mesto. In zdaj pogledajte, Poljaki so usporedno zgodbo, to je sveti Maksimilijan Kolbe, naredili, bi rekel, za legendo svojega naroda, ker mi rabimo svetle vzore, ne. Bogu hvala, začenjamo spoznavati to zgodbo Izidorja Završnika. Pri nas se vprašanje, če se je po vojni sploh lahko veliko o tem govorilo, ne? Da je se neko duhovnik, da nekoga žrtvoval. Ja, tudi ta Franc Žvan ni takoj tega povedal, ne. Je zaupal potem posameznim duhovnikom svoji ženi pred smrtjo, bali so se, ja. Ampak zdaj je ta zgodba znana, tudi papež je nedavno objavil odlog, da so takšne zgodbe, kot je ta zgodba, lahko takoj izpostavljene kot sveto vzor, ne, mi pravimo v cerkvi, razglašen za blaženega, za svetega, ne. Po tej papeži odločitvi bi lahko to zgodbo takoj izpostavili kot zgled, kot eno, bi rekel, res zgodbo, ki nagovarja k, veste, kot je rekel Jezus, največja ljubezen je pa, ko daš življenje za svoje prijatelje in to. Izidor ni naredil za nekega svojega prijatelja. Samo tistega, ki je zraven stal. Ja, za 4 leta, koliko mlajšega človeka, je stopil na njegovo mesto. S tem je bil tudi sam zelo mlad, ne? Še ne 30. Tako je, ja, izjemna zgodba. In ga je potegnil nazaj v vrsto, pa sam stopil. Nemci pa tega še niso zabeležili, ne? Ja, niso zabeležili. Jim je ušlo, ne? To jim je ušlo. Sicer ne verjam, če bi pustili. Ne, ker so šli že naprej, ko so odbirali, so oni šli naprej in pač tisti, ki je bil izbran, je mogel stopiti naprej. In za njih je bilo popolnoma jasno, tudi ni bilo sprenevedanje. Vsak deseti je mogel biti naprej, tudi če bi se kjer skril nazaj, bi ga potegnil nazaj naprej. Ta dva sta pa zamenjali mesto. Izidor je stopil na mesto desetega in Franc na mesto devetega. To je res takšna zgodba, ki ne sme biti spregledana. Ki je dobro, da jo preberamo, ne, pri založbi Ognjišče je šlo, tudi mislim, da je zelo poceni, no, pod 10 evrov, no, tako da. Mislim, da je 5 evrov, vse ne vem točno. Ognjišče ima poceni knjige, ne, tako da se splača to prebrati. V prvem delu je napisana v obliki zgodbe, mislim, da je kar zanimivo, ne, ker je bil, Izidor je bil tudi izjemno brihten človek, ne, umetnik, izjemen šahist, igral je šah z mogoče dosedaj največjim šahistom, to je bil doktor Aljehin, kot gimnazijec, ko je bil tisti veliki evropski turnir oziroma svetovni turnir na Bledu, je prišel Aljehin, ta znameniti šahist in potem je odigral tudi simultanko z dijaki v mariborski klasični gimnaziji, ki je obiskoval Izidor, tudi z Izidorom in Izidor je potem nenehno gojil to, bi rekel, to vajo logike oziroma vajo igrivosti. Tudi svojim mentorjem. Ja, tudi svojim mestrem Cukale, ja. Rancem, ja, res, to je res takšna zgodba, ki jo moramo poznati, ki nas bo obogatila, ki nas bo nagovorila, naredila bogatejše, ne. Tudi takrat, ko se je spraševal, ko mes je imel krizo, ali iti v duhovniški poklic ali ne? Ja, gledajte, ni enostavno, ne, ker ti dejansko... Že sami pregovorili, ne? Ja, za duhovniški... Gledajte, ampak če je v moji srčiki moje biti zapisan ta klic, mu je težko reči ne, ne. Oziroma te vedno sledi, ne.
Bog spoštuje odločitev, ampak te sledi in včasih je potrebno narediti ta korak, ampak seveda je potrebno tem fantom, če nimajo tudi celibaterskega daru, pomagati poosebiti celibat. Je skrajno neodgovorno, če v fazi formacije tega ne storijo, pristojni za to. Ne? Mm-hmm. Če slepo mišijo, da bojo pa kar bojo že nekak. Ne, ne bojo kar nekak. Ne? Jaz sam vem, ker mi niso pomagali, koliko časa rabiš, koliko truda, koliko napora, koliko osebnega dela, da uspeš to poosebiti. Ne? Pa še zdaj ni lahko. Ne? Veste, ni tako enostavno. In tu ne gre. Glede, Bog ni povezal duhovnega poklica s celibaterskim. Če institucija že to zahteva, naj pomaga poosebiti. Če pa ne pomaga, pa veste, pol vprašanje, ali so grehi tako imenovanih tisti, ki se niso držali tega, res njihovi osebni, samo njihovi osebni grehi, ali pa ni pred tem že greh institucije, ki jim ni pomagala dejansko poosebiti to, kar je od njih zahtevala. In tu se ne moremo pomišiti in odgovornost, če ne prej, pred Bogom bo tukaj neizprosna. No, tisti, ki beremo družino, vsako leto je objavljenih kar manjše število tistih, ki se šolajo za duhovnika. Nekateri pravijo, da bi to z odpravo celibata lahko rešili. Nekateri pravijo, da bi to lahko tako, da bi bile tudi ženske duhovnice. Kako po vašem to zadevo rešiti? Kako priljubiti ta poklic, če sploh poklic, če ni to poslanstvo? Ja, veste kaj, temeljno se mi zdi tukaj prevelika odtujenost od osebne zgodbe, prevelika površnost. Toliko tega nas spravlja na povrh, ne? Že stari modreci, nekateri pripisuje to Sokratu, drugi pravi, je bilo napisano v delskem preročišču, spoznaj samega sebe, ampak to je temeljno, veste. Če se ti odtojen lastni biti, potem si lahek plen manipulacije. In danes je mnogo tega, kar nas spravlja na povrh, v neke trende. Upam, da bo postal trend zopet prepoznati neponovljivo fantastičnost v izvirnosti svoje osebnosti. In tam noter prepoznaš tudi, v kaj je tvoja pot, kaj je tvoje poslanstvo. Ne? In če gojiš to razkošje bližine lastni zgodbi življenja, potem je tudi duhovni poklic, pa ne samo duhovni, tudi drugi poklic, odločitev lažja. Če pa to mnoge spravijo na to površje, so pa mnogi odtojeni. Jaz mislim, da je tu prvi razlog. Ne? Vsekakor pa stojim na stališču, da mora biti celibat, ker Bog ne povezuje celibata z duhovnim poklicem, da mora biti celibat stvar izbire in da neka institucija ne sme povezovati tega, kar Bog ne povezuje, kar ne nazadnje piše tudi v kanonskem pravu, da nima nihče pravice uvajati običajev in navad, ki so zoper Božje pravni oziroma naravno pravni zakon. In v tem primeru so, ne? To je jasno, da... Pa se bo to spremenilo po vašem? Jaz mislim, da je po samem kanonskem pravu ta zahteva nična in verjamem, da se bojo na koncu tudi na to sklicevali, ampak dozoreče mora nekaj časa. Veste, jaz sem optimist, ampak upam, da mi ne bo potrebno biti predolgo optimist, da bom videl neke stvari že kmalo realizirane. Če bi bili zlopet mladostnik, bi se odločili za podobno pot, ki ste jo obrali? Če ne bi bil tojen samemu sebi, gotovo. Drugače bi se pa zatekal v virtualni svet in bi tuj samemu sebi vegetiral, ne pa živel. No, mnogi imajo zmotno prepričanje, ne, da ste duhovniki, polni denarja, polni materialnih dobrin. Ampak, če primerjamo vaše šolanje, dolgoletno šolanje, ne vem, z nekim drugim poklicem, kjer je redna plača, kar precej visoka plača. Glejte, moj dohodek na dan je 17 evrov. To je mašni štipendij. Več ni in to je to. Ampak mi zadostuje. Vem, da imajo mogoče nekateri še manj, pa imajo družine. Ampak tudi od tega še uspem komu kaj pomagati. Tako da sem Bogu hvaležen za to, kar je. Dovolj je za dosti in potem se ti odprejo še bolj iščeš dodane vrednosti na pravi način in te izpolnjujejo. Ne?
je potrebno dovolj, ker če človek nima varno eksistenco, potem se misel dejansko zelo zoži na preživetje. To je ena od manipulacij našega časa, ko držijo ljudi na minimalcu, ne, preprosto zato, da lažje manipulirajo s temi ljudmi. Lahko bi jim dali višjo plačo, ampak veste, ko človek misli samo še na preživetje, ko je preizčrpan, ko prije domov si da neko nadaljevanko, ki je pod vsakim nivojem, ampak bolj kot je življenje neznosno, bolj neznosno neumno mora biti tudi nadaljevanka, ne? Je, oziroma je lahko. Veste, to je eden od načinov manipulacije, ne? Ki ga je potrebno tudi ozavestiti in dejansko. Veste, mi smo v času prebojenja in ta čas je nemogoče ustaviti. In jaz sem optimist, veste, jaz se veselim tega časa. Zelo si pa želim čim več teh sogovornikov, s katerimi lahko odpiram teme, ki sem jih imel priložnost danes odpirati z vami in mi je to neizmerno privilegij. Čisto za konec bova še ena na kratko odprla. Včasih, vsaj v moji generaciji, ko še ni bila tehnologija na takem višku, kot je danes, so govorili, konec sveta bo, ko bo človek naredil človeka. Ne? Ja. Brez tiste naravne poti. Ja. Smo blizu tega? Ne vem. Dobro, robotov je umetne inteligence že veliko. To je veliko inteligence. Ali bodo tudi, lejte, znanost gre zelo, zelo hitro. Včasih prehitro se mi zdi. Prehitro, katere smeri, ne? Ker to je tudi biotehnologija. Ampak jaz verjamem, ne? To, kar dokazuje tudi naš veliki fizik Andrej Detela, da so ob te entropiji, da deluje v kozmu, tudi sintropija. To pomeni, da ne gre samo v smeri destrukcije, ampak dejansko tudi v smeri harmonije oziroma smisla. In je entropija močnejša od sintropija močneje, torej ta vzgon k smislu močnejši od tega destruktivnega, zato sem tudi optimist. In tudi sami govorimo, gledajte, o odrešenskoj, oziroma evolucijski napetosti, ki vodi naprej. In tudi tisti, ki bi hoteli poudarjati oziroma poglabljati destrukcijo, veste, zelo na koncu poje samega sebe. In to je upanje. Skozi kakšne faze vse bo pa moral človek v tem prerojevanju, v teh metamorfozah, bo pa zanimivo spremljati, jaz še mogoče tudi kakšno desetletje. Tudi porast bila prebivalstva, ne? To gre pa res enormno, hitro ja, naprej. Ja. Se bomo sami sebe pojedli? Ne, sej, ta Lenarčič, ki je potoval z avionom, je rekel, dovolj je prostora. Veste, problem je tisti hrematizem, o katerem sva govorila, ki nam tudi fokusira misel samo na to zgoščenost, ne pokaže pa prostora, ki še vedno je. Ne? Jaz sem prepričan, da bo ravno to razkritje temeljne prevare, kako se zlo hrematizem izdaja v ovčji koži ekonomije, čim prej razkrinkano in potem se nam bodo odprli izjemni horizonti v nadaljem razmišljanju o človeku. Ne? In tega se veselim. No, to je neustavljivo. Vse te horizonti se tudi nam tekačem, ki gremo, ko tečemo po naravah, odpirajo in vidimo, koliko je še neposeljenega, koliko je še gozda. Koliko priložnosti. Torej je še prostora dovolj. Ne, ja, ne samo v tej poselitvi zemeljskega planeta, ne, te zgoščenosti. Veste, tudi miselni. Tudi naša misel je zelo zgoščena v neke fiksne zadeve. Tudi misel ima še toliko tega prostora, da zadiha, da zaživi, da odkrije nova področja. Tudi izven našega osončja. Ja, je kaj? Ste kaj razmišljali o tem? Verjetno ste? Jaz verjamem, Bog je kreativ. Da nismo edini. Lete, če je Bog stvarnik, ne, tako osebno verjamem, tisti začetni potencial vsega, dejansko veste, pa to bi bil, recimo, v tem čudovitem vesolju, da bi sam na tem naši zemlji se prebudilo življenje. Ne, to je za mene. Pa izhodiščno seme, ne, to je potencial, ne samo za zemljo, ampak še za mnoge planete, ki so seveda ugodni za takšno obliko življenja, kot je tu, so pa tudi drugačne, recimo, življenjske priložnosti, ki prebudijo drugačne načine bivanja, ki so za nas pravzaprav nepredstavljive. Bog ve, jaz upam, da hitro, no, ampak Bog ve, mogoče se bo, pa kdaj, kje drugje pogovarjala. Ja, mogoče na konjskem vrhu. Tam sem namreč doma. Tako, ja. Hvala vam za obisk v studiju, jaz upam, da še kdaj prijete. Hvala vam za povabilo, pa vsem prijeten praznik. Hvala tudi v mojem imenu in srečno.